Pozdravljeni, dragi gledalci spletne televizije SI Subkulturnega azila Maribor. Danes vam bomo skupaj z gimnazijci Prve gimnazije Maribor predstavili gledališko delavnico, in sicer gre za izvedbo gledališke predstave z besedilno osnovo Zdenka Kodriča, ki nosi naslov Remont v raju. Pozdravljeni, mi smo skupina Tortizija Maheli za Prve gimnazije Maribor. Nejc, Nedeljko Nejc. Jerico. Ja, Jarica Viver. Anja Kleža. Gledor Sefa. Aljoša Šimič. Lada Novak. Aina Rilić. Luka Tručul. Mateo Šius. Jaboko. Žan Šabeder. Matic Flučil Kristan. Kot improvizacijska skupina delujemo že od leta 2009. V trenutni sestavi nas je okoli 14-15 članov. Ukvarjamo se predvsem z gledališko improvizacijo po sistemu šolske improlige oziroma improlige med starejšimi skupinami. V bistvu je gledališka improvizacija improvizacija, pri tem nam pomaga občinstvo. S pomočnimi predlogom mi ustvarjamo samostojne gledališke prizore. Mi imamo, pač jih poimenujemo jih kot improvizacijske discipline. Redno tekmujemo na slovenskem, mislim, na državnem nivoju. Še kaj? Vam bo danes predstavljalo težavo, ker ste dobili tekst? Bomo improvizirali. Super. Ne! Ne! Zunaj, gospod Polde. Čaka, želi govoriti s tabo. Tom je tam. Zraven njega je še gospod. Malo sta čudna. Gospod pravi, da je Tomotov šef. A to čiš je meni, Tomo. Zakaj? Ker ste tukaj edini normalni v klasu znosni. Vsi ostali mi težijo s fotkami, vrocov, svojih bab. Težijo mi stvarmi, kot so služba, tašče, bolezni in kile. Definitivno prismukljeni ljudje. Je to kakšna zabava? Ni. Definitivno ni. Če ne bi delala, bi crknil. Nikoli nisi hotel delati. Življenje celo si bil frajer. Iz našega razreda samo ti. Vedno ena in isto. Eno nogo počasi gor, drugo še počasneje dol. Eno babo gor, drugo dol. Eno peko gor, drugo dol. Ti si bil, veš. Veš, kaj si bil? En cucek povoženi, en kavboj podrajsani, ena srajca zmečkana, ene kopalke presrane. Gad nisi noso. E, to si bil. Kar se vzgoje tiče, pazi malo. Vzgajava ga po svojih najboljših močeh. Vzgled mu dajeva od zibke naprej. Nikoli sam, nikoli prepuščen nevarnosti. Vse ima, rezino kruha ne je po koščkih kot drugi, tablica čokolade je zanj premalo,
Na morju lahko več kot drugi, nogomet trenira, vsak mesec nove copate, kako fan smuča, kako drsa. Kotalke imajo bremzo, čisto nove ima, ne more pogrniti po asfaltu. Res pa je, da sem se zaljubil le v eno, v svojo ženo. Ne vem, zdaj je prepozno za druge. Mladih ne morem dobiti, starih nočem vzeti. Ko sem spoznal svojo, sem si rekel, Viki, imej rad skozi in skoz, pa vse bo v redu. In bilo je. Nor občutek. Ko odpiraš bluzo druge ženske, je kot da bi se skalpelom odpiral prsnico. Po prvi roki se drugih več nisem dotaknil. Slaba vest. O tem v mojem lokalu ne bomo govorili. Zgodovina me ne zanima, Marta, poznaš me. Ne, nikoli usilju, zamerljiv. Zato imam vso pravico reči, da ne bom upravil umazanega perila. Gle, Marta, najda preteklost je nekaj drugi čas, veš. Dopoldan je bil zdrav, popoldnega ni bilo več. Pri nas je navada, da mrtvega prinese v sobo in pokliče človeka, ki ga potem sleče, umije, obrije, lepo obleče, pokliče najbližje, ženo, otroke. Tip zmeraj k sebi pokliče pomočnika, pač, na prvi pogled sim tako pasul, ampak potem težko sravnjeti. Ko sem zajahal življenje, sem imel hrbtenico. Trdno, pravo, ravno, pravo naoljeno. Tu zadaj se tipi topi lepo guncala. Ko sem življenje razjahal, je ni bilo več zadaj, niti pod nogami, niti med njimi. Izginila je. Kaj sva mi dva falirana? Si ti čisto nor, tvoji možgani so zreli za temeljit remont? Končal sem faks ti Teslo, pošteno. Plačal kot nor, ampak to študiral. Nimaš pojma take predmeti, da ti mozak stane. Fizika, organska kemija, zakaj je voda tekoča, kaj črna luknja, kdo je izumil silikon, zakaj je živec skravžlan, zakaj epoksidna smola diši. Zdaj čas za remont. Remont drag. Rade to imam. Samo mene? Kaj pa Vikija? Problem tudi tako. Nikoli nikoga drugega kot tebe. Zakaj? Se veš? Ne vem. Zaradi male? Daj njih s tem. Ni to plašno skupaj. Meni se zdi, da sem kot solza in kolo. Wow, solza in kolo. Fancy. Komaj sem čakala na to obletnico. Cel dan sem bila zmešana. Od žilčnosti sem si še nohte penala. 3 ure sem ležala v kadi. Likala sem si to krilo do 3. Ah, pa kvizneri sem šla. Kar v kavičerju. Vse zaradi tebe. Kaj pa ti? Jaz? Jaz sem tebe čakala. Ne! Ne mogoče! Viki! Viki! Ko je? Viki visi! Kaj dela? Visi, samo več sem stopil. Pogledal sem šel, kje je moj bivši šef. Povem ti, da je tvoja kelnarica navadna lažniva rit. Stopil nazaj k šanku in Viki visi tam na tisti svoji kolebnici. Pa kaj, pa je temu kurcu, mislim, še plenica, ne, pa mi gre to dela, kje je, da kje je, da res kje je. Na štenga, a ni bil nocoj čudno oblečen, vič niti podrazno ne nosi take rutice in kolebnice in take majice. Ja, kaj bomo zdaj? Ne vem, ga greš pogledat? Ne! Klicat bo treba. Ja, pa koga boš klical, kaj? Fijo, da če bi bil še živ. Pa daj, ne zajmavaj, daj tomu tipu kriči, pokriči policijo. Zašto
bolnico, ne, nekoga samo pokliči, daj samo kliči, gledaj. Ja, dobro, ja zbom, ja. Čas je za remont. Remont v raju. Privik meni. Stisni me. Močno. Še. Rada imam te. Samo mene? Kaj pa? Vikija? Nikogar drugega. Nikoli drugega kot te. Zakaj? Se veš. Ne vem, zaradi male? Nehaj s tem. Mi dva paševa skupaj. Meni se zdi, da sva kot solza in oko. Wow, solza in oko. Romantično, fancy. Komaj čakam to obletnico. Cel dan sem bila zmešana. Od živčnosti sem si nohte fentala. 3 ure sem ležala v kadi. Krivo sem nikala celo večnost. Frizer se šla, k rokavičarju. Vse zaradi tebe. Kaj pa ti? Jaz? Kakor v nebesih, tako na zemlji. Tebe sem čakal. Ne! Nemogoče. Viki, bi si! Kaj je? Viki, bi si! Bi si! Samo ven sem stopil, pogled sem šel, ki je moj bivši šef, jaz ti povem, da taka cena navadna lažnjiva rit. Ko sem stopil nazaj k Šanko, je tam visel na tisti svoji kolebnici. Pa kaj mu je, kurcu? Še v plenicah je, pa mi gre to delat, froc. Froc, kje je? Na štengah, a ni bil na tvoj čudno oblečen. Viki podrazna, nikoli se ne bi tako oblekal. Kaj bom zdaj? Ne vem, ga greš pogledat? Ne. Poklica bo treba. Koga? Freuda, če bi bil še njo. Ne zajebavaj. Tomo, ti pokliči. Totalno sem presran. Pokliči policijo, bolnico, njegove. Kliči nekoga. Čas je za remont. Remont v raju. Privi meni. Si snima moči. Še. Ja. kako rada sem s tabo. Res? Kako pa to? Ne vem, zdi se mi, da pašila skupaj kot oko in solza. Oko in solza. Ja, to mi je všeč. Fancy. Živčna sem. Cel dan sem se pripravljala. Nokte sem se skoraj fentala. Pa krilo sem cel dan likala. Vse, še k rokavičarju sem šla, samo zaradi tebe. Pošteno. Ja. Poljubi me. Ne! Viki, visi! Kaj dela? Visi, samo še se pogledat, med, ker mi je kendarca rekla, da takaš zuba, ona se laža. Boš pa šla za šanko, da je tam visel na svoji konevnici. Froc pofukani. Daj mi to dela, pa še v plenicah, jaz skoraj pa... Pa še tak čudno se je oblekl, on se nikoli ni tako oblekl, prej. Ga bo šel pogledat? Ne gre ga pogledat. Kaj bomo zdaj naredili? Poklicat moramo. Freuda pokličimo, če... Pa kak je ga Freuda na seri, ženska? Ja, to mu vedi poklicat, ne vem, policijo, njegove, svojce, kaj, ne vem. Nohte sem si skoraj fentala, potem... Kiko sem nikakaj celo večnost, pa še kako večer, da sem šla v srednje. A res? Kaj se pa ti večer? Tebe sem čakal.
Ne, ne! Viki, Viki visi! Kaj? Kaj dela? Če, samo kaj se žal pogledat, ne? Nekaj smo mogli iti do šefa pogledat, pa ga vidim stari. Na oni njegovi kolegnici. Kaj? Kaj? Stavljena se nikoli ne da tako čudno obleče, on njem cel čudni je bil. Prisežem, ne, ena se delam noca. Pa to ni res. Pa ovo je se mi noca. Kamo smo naredili? Kamo smo naredili, stari? Kaj? Kaj? Pokliči nekoga, kaj? Daj pokliči nekoga, stari. Kaj? Pokliči nekoga. Policijo, stari. Na, si smrče človek, man. Daj policijo, pokliči! Ti idi jače! Pa ti idi policijo, pokliči! Daj, ne, grem jače, di aparate! V imenu subkulturnega azila Maribor bi se prav lepo zahvalila za sodelovanje gimnazijcem prve gimnazije Maribor. Ja, ja! Viki, več ne. Viki, oči. Nema Viki, ja. Trotl ziher maheri! Nema Vikija! Ter seveda dramatiku Zdenku Kodriču, ki nam je prijazno odstopil svoje dramsko delo Remont v raju, da smo ga lahko uporabili na današnji delavnici. Mi smo se dogovorili nekje, Peter se je dogovoril z gimnazijci, so gimnazijci odgovorili komu, da pridejo, da je ta termin zazihan. Žan je rekel, da je dogovoreno ob enih v sredo. Ob enih v sredo? Ob enih. Ja, ker mi smo imeli neke druge termine, ne? Ja, mi smo imeli ob 17. uri, ne? Ko se je pač on dogovarjal, da ne bi mogli oni v ponedeljek ob petih, če bi lahko v sredo ob enih, te pa smo... Tako. In ti boš, mislim, da treba najprej zdaj, ker zdaj si ti tudi organizator obenem, ne? In obenem voditeljica te delavnice boš, ne? Opozori vse, naj ti seveda naprej najavijo, kdo pride vse, poimensko, ne? In pa da naj pridejo vsaj 20 minut pred tem, da zmontiramo tehniko, ker kot smo videli zdaj, ne? Se tehnika kar nekaj časa ureja, da se sproba zvok, ker je tu zdaj, recimo, več ljudi, pri tebi bo jih še več verjetno, ne? Odrežencev. To opozoriti, mogoče, če ima kdo čas takrat, če ni slučajno, ne, bi jaz predlagal, če je tukaj pa da tam sprejema, ne, da ne sprejema ona, da ne sprejema tisti, ki obenem dela, ker tisti je takrat center pozornosti in ima druge pritiske, ne. Ker če Suzana takrat dela, ne, vodi oddajo ali pa okroglo mizo ali pa delavnico, kakoli, ali pa kdo, ali pa Tjaša, ali pa kor, ali pa jaz, da tistemu vsi takrat pomagajo in to ne bo vedno neki interni dogovor, ne, da bo v bistvu zapovedano v pravilu službe, temveč ne bo interni dogovor solidarnosti, ne, med sodelavci, ne, da sprejema nekdo tam, ampak sprejemanje gostov, to pomeni full dvig nivoja, ne, če nekdo sprejema tam, ne, ker gosti je potem dobijo en občutek varnosti, dobijo en občutek dobrodošlice, dobijo en občutek, da je to ena resna organizacija, ne. Tehniki delajo svoje in tehniki ne čakajo na to, tehniki ne kar zaprosijo, sedite se, hvala tukaj, ne, ker bomo začeli ob 11. točno, tudi to opozorilo, kako nič, kakorkoli se ne tehnik pač znajde na ta način in ga zmontira, ne, tu boste počakali, čakamo še enega gosta in to.
In se probajmo najti ta optimum, da se vedno, kadar je napovedano, v tisti uri, tudi točno začne tudi, ne? Vemo, ne? Delavnico Zdenka Kodriča, gimnazici. Z gimnazici imamo dogovoreno. Tiše, ker tukaj so zelo vedno pri gostih. Zdaj se je izkazalo nekaj, ne? Kako je težko je organizirati goste. To je izredno težko, to je v bistvu najzahtevnejši del naloga je organizacija. Ja, to ne bo, ne, ker pri okroglih mizah je jasno, da če bojo gosti zamudili, ne bodo notene, da brez veze, ne, to nima smisla. Ampak ker je to zaradi smisla, da bi zaradi šova bilo, pa očitno se ni izkazano. Mi delavnico snemamo v tem primeru. V tem primeru ti lahko to jasno in glasno poveš, da mi tukaj snemamo oddajo o delavnici in da si ti v bistvu nisi... Ti v bistvu nisi, lahko to poveš javno pred njimi, da ti nisi gledališki mentor in ti nimaš te izobrazbe. Temveč, da ti snimaš oddajo za televizijo. Če je kdo med vami mentor... Kar... Pa sem lahko jaz pol udeleženec postanem, pa je nekdo drug. Celo tak, ja, lahko celo to narediš. Ki se spozna na lako to, celo... ker oni se verjetno spoznajo. Lahko celo na to narediš. Celo to lahko narediš, samo to pazi, to so ti zelo delikatne zadeve. Tipo, improvizacija je zelo delikatna zadeva, vedno je. Normalni pristup pa je to. Pozdraviš najprej, ne, da smo na SITV, da snemamo to in to oddajo, naslov oddaje, moraš ponoviti uradno takšno kot je, in imamo tukaj goste in predstaviš. Tele ta in ta, z tega in tega, gledališka skupina je, bomo delali. Dramsko delo. Kaj bomo delali? Delali bomo to delavnico na ta, na tem primeru, dramskega besedila, zdaj kako odreč. Ja, Jaša. To sem še mislila, pri okrogli mizi, ko je prej pradila, ne, da naj bi se gosti med sabo pogovarjali. Ne. Zdaj, koliko imam jaz izkušnje z ogledom različnih okroglih miz, ne, bolj ali manj se ne je mogoče kakva opaska med kom, sploh pa ne tisti, ki se med sabo ne poznajo. Tako da ta okrogla miza, vkolikor bi pogovor stekel, bi mogli biti iz iste stroke, ne, ali pa okoli ene zelo ozke teme. Gremo ker to je bilo zdaj tako široko, recimo to, pa to bo tudi potem tako široko, da bo oni težko med sabo našli neki pogovor, ne? Lahko prekinem. Ja. Dajmo točko ena najprej, pa točko dva potem. Ja. Dajmo delavnico obdelati najprej, bomo potem okroglo mizo, bo potekal okroglo mizo. Moramo imeti svoje, vsak svoje, ali kak je s tem? Kako? To dramsko delo, moramo imeti vsak malo, svoje sprintano. Dramsko delo. Kaj, v bistvu, jaz oni ga mislim, bojo imeli? Da bi to ti mogla določiti naprej sebi in njim in v okviru celotne zadeve, ne, celotne... Ja, njim je bilo rečeno, da oni meni povejo, kdo pride, pa... Ja, to je. Že, samo to, kako se za dramo, kako si si zamislila, ta drama je na 70 stranih, to je kar dolga stvar, ne, ali boš mogoče ti izbrala en prizor, ki ga bodo odigrali, albo, ker jaz ne vem, če bodo imeli oni časa prebrati celotno dramo na 70 stranih in to ne, pa še zaigrati. Pa še zaigrati, ne. Ali boš jim ti mogoče povedala, drama gre vse o tem, tem, predlagam, da si izberemo en prizor. Ne vem. Ja, moraš jih tudi upozoriti v začetku. Mi namerno vam nismo poslali teksta vnaprej, zato ker tukaj improviziramo in... Ne, in tako naprej preizkušamo naše sposobnosti. Ne vaše, temveč naše. Ne? Namerno vam nismo teksta poslali, da bi se naprej pripravili. Torej bomo tukaj zdaj improvizirali in potem analizirali. Najprej bomo si izbrali določen del teksta, razdelili si bomo vloge, torej greš skozi dramo, ne, in verjetno spredaj pišejo vloge. Piše kdo kaj. Opis značajo posameznih. No, to predstaviš. Ne? Mogoče to predstaviš. Ne? In kdo si bo katero vlogo od nas vzel, ne? Potem pa si izbereš, izbrala sem pa ta in ta del, mogoče en tak ravno najbolj dinamičen, ne, ker je nekaj razplet notak, ne, dve, tri četrt, ponavadi so razpleti tri četrt, ne, pred koncem, ne. Si razdelite vloge, torej kdo zdaj prosto pa prešerno, lahko pa, da bo kdo drugi prevzel vlogo mentorstva, ti pa samo pomagaš mentorju, pa si pomočnik mentorja. Ampak potek bi ti le na ta način prej določila, ne. Nismo vam, namerno vam nismo teksta poslali prej po internetu ali po mailih, zato ker tukaj improviziramo, ker imamo improvizirano delavnico in pa sploh, da se prvič, kako reagiramo kot igralci, ko se prvič seznanimo s tekstom. Ne? In te tudi predstaviš, toliko, toliko, toliko ceta greti, ne? In predlagaš, da najprej si izberemo vloge,
In da potem, to je moj predlog, no? In da potem te vloge odigramo, vsi, ne? Pa greš ti zraven tudi z vlogo, ali pa kaj takega, ne? No, malo si vzemeš, ne? Da se ne trudiš takrat. Ja, neko nekaj malega si vzemeš, tako da nimaš dost vloge, ne? Ne? In potem je analiza naše improvizacije. Zaključek, jaz mislim, da se bomo srečali še en zaključek, ne? Ker smo dobri. To mora biti zaključek, ne? Ne? Nekako mi je prestraška, ne doleš? Ja, nisem še to delala. Ne vem, ja. Bo šlo? Bo šlo. Ha? To moraš biti samo, ne smeš se ti videti, da še nisi tega delala. Ja, ker to medij. Ja, ker to je medij, ne? Medij ti skrije, ne? Če se ti vidi na obrazu, jaz takrat, to ste ne sme videti, sva, ne? Pa še nekaj, tisti, ki vodi takrat, še enkrat opozarjam, tiste mu ostale strežemo. Tisti ne sme, biti obremenjen z, ja, predstavi vse to, vse, kar je njegovo, da se predstavi za tisto, kar mora zvedeti osnovno na dela. Ne more sme biti obremenjen z nekim mikrofonom, ne sme biti obremenjen z zapiranjem vrat, ne sme biti obremenjen z sprejemanjem gostov, ne sme biti obremenjen, če dobijo oni vodo, to lahko, ja, ponudi, ne. Mislim, ne sme biti obremenjen z ničemer, tisti, ki vodi, ne. Tistemu moramo vsi, ker takrat je on glavni. Ne? Tak je pač ustroj medija, je takšno, ne. In to mogoče, to treba vedno večkrat mogoče povdariti, Zdenka Kodrič naslov daje, naslov Drame, ne? Uh-huh. Ker on te kredite želi, ne? Uh-huh. Drugače brez veze, ne? In se Zdenko Kodrič tudi zahvaljuješ vedno javno, ne? Da je to Dramo pustil nam v seciranje v delavnici. Ti moraš imeti zagarantirano, da bodo oni takrat prišli. Ker lahko se ti zgodi, da ne bodo prišli, to je največji problem. Najmanjši problem je pripraviti koncept. Uh-huh. Kot rečeno, največji problem je organizirati ljudi. Uh-huh. On ti mora zagotoviti, da jih pride 5, 6, 7, ne? Dela to delavnico, ne? Vsaj 5, ker je mislila 6, 7. Glede na vloge, ne? Vsaj 5. Lahko tudi, kjer je več. Tudi se vrlo. Ja, zdaj, če bo kdo manjko, bo se boče nego skočilo, 20, 20, to ni zdaj, ne? Ja? Mislim, če je kjer je več, ne, od njih, lahko on služi kot neki nepristranski opazovalec, pa še on ima neki kritik, komentar. Ne? To, glej, pa en je potem komisija, ne, s tabo, ne, in tak naprej, in tak naprej, nepristranski opazovalec. Važna je, pri tem je važna, da je človek, pazi, boljše se smejati, ko pa da se zategnem. Več se smejiš, pa več bedarije reši bedarije, da letijo, ne, pa trotlarije, da se vsi smejimo, ne, kot pa da je človek zategnem. To je najslabše. To je najslabše, če v medijo ne deluješ nekaj, ne, boljši smo, ja, kaj smo, ne, pa smo, spet smo naredili napako, ali pa, ja, viš, pa fajno, odlično, ne, pa bomo to popravili za naslednjo sekundo. Medtem, ko pa, tako gremo, imaš do kakaj predloga za, oziroma vprašanje v zvezi z delavnico? V bistvu je model delavnice vedno ist, ne, vedno enak. Najprej se predstavi moderator, napove temu, predstavijo se, pozove goste oziroma udeležence delavnice, da se sami predstavijo. Lahko naredi kratek intervju z njimi, ne, torej, da se bolje spoznajo. Potem vrže temo ven in gre na praktično delo. Ali pa na sam predava naprej v delavnici, ne? In potem analiziramo praktično delo. In potem z enim krajšim praktičnim primerom še, potem pa spet analiziramo to in damo priznanja udeležencem in se jim zahvalimo za obisk, ne? Čisto pasno. Je pa sve to, ne? Zanimivo delo. Če ima kdo še kakšne vprašanja v zvezi s tem? Sceno, ne, bomo malo zamenjali. Če ima kdo kakšne vprašanja, lahko vmes med tem to govori. Med tem, ker pri podjetništvu, za podjetništvo v kulturi bomo imeli kokto, pa to gor, ne. Mogoče lahko to tudi ustane, ne. Ali pa lipicanca. Lipicanca mogoče damo, ne. Ker zgodi se pa, da gostje, pa še kako dobri, še kako vešči javnega nastopanja odpovejo v enem trenutku. Zgodi se tudi lahko na enih okroglih mizah, da so tako si v laseh, ne, da zatrkirajo med sabo, da ne gre, da stvar zastoji. Takrat moraš biti pripravljene nekaj municije, ne? Nekaj municije mora biti takrat pripravljene, da pač speljaš, ne? Jaz sem razmišljala, to je mogoče vprašanje bolj za tehnično ekipo, ne? Suzana nima ravno avtoritativen glas, ne, in na okrogli mizi bodo avtoritete. To ravno, ja. Če bi se mogoče lahko Suzano kak mikrofon dalo, da je dejansko ona glasnejša od njih in da ko je vredno prekiniti koga, da malo to zadoni in, ne. To se vedno tehnično se naredi. To se vedno tako naredi tudi. Nijo se da glasneje.